с подлоге. А покажете, че съм тъм. А е то градиво, ки сте го добили за днешна изредна сея? Не, то е било градиво цирклава комисия и се дако бит да продаи. Кай нам поморете? Тук не сме здекали за дана. Ресница търгование за рожа, бе, на 93-90. Ресница търгование за рожа. Тук не сте здекали дворава? Ja, če me ne bi gospod Janez Janša izval, jaz tega nikoli ne bi nesel do rano. Kaj nam rejo, da zdaj s tem storiti? Ja, mislim ga pozvati na to, da naj enkrat o taki knjigi in o rečeh, ki so v tej knjigi, javnost pregovori, kaj ti javno je obljubil, da bo enkrat ljudem povedal, kam je šel davkoplačevalski denar, to je gotovina pri trgovanju z orožjem. In če je vse čisto, bo zagotovo stopil pred novinarjem in povedal, da je taka stvar zagotovo bila korektna in dobra. Gospod, s čim se je izval danes predsednik vlade? Ja, predsednik vlade je pač dejal, da bi jaz lahko diplomiral na tej temi, ne? Ampak jaz sem že diplomiran iz matematike in narabim diplome za orožja. Če bi bil korektni, bi lahko rekel, da bi lahko na tej temi celo doktoriral, toliko reči, kot vemo. In da druga zadeva, o kateri mi je dejal, je bila pa ta, da komisija, ki sem jo vodil, nič ni naredila, kar je velika in gromozanska laž. Komisija je vmesno sporočilo pripravila, za katero smo dobili pohvalo predsednika državnega zbora, takrat Marjana Podobnika, ki je pa nadaljevala in pripravila končno poročilo, je pa oblast prevzela stranka oziroma je prevzela opozicija, kjer je vlado prevzela takrat neznani človek v Sloveniji, dr. Bajuk, ministrstvo pa za obrambo na mesto vlade, pa seveda, ki se takrat to preiskovalo, gospod Janez Janša. In ko so imeli soglasje v obeh, torej tudi državni zbor in večino, je ta točka obravnava poročila te komisije bila vršena na dnevni red, ampak niso imeli toliko volje in poguma, da bi to točko obravnavali, torej je šla v nič, podobno kot niso imeli poguma, da bi Cvitelj popravil svoje poročilo do konca. Vse je zato, po mojem mnenju, nekaj izredno smrdi. In v demokraciji, v kateri smo, bi moral na tako knjigo stopiti tisti, ki ga ta knjiga najbolj obtežuje pred ljudi, te stvari pojasniti, ne pa da sami za svojimi puhlicami govori o tem, da so krivi drugi, sam pa ni nič. Take zgodbe so za demokracijo že prerasle. A so imena iz te knjige ista, kot se pojavljajo danes pri Patrije? Nekatera da, vse če boste pogledali si tukaj zadnjo stran, ne, gor boste videli, da je ta reč resna. Kaj sem, če pogledate Patrija, pregledajte se prosto vidimo. Okay. Ampak gospod Janša je rekel, da je pravzaprav ta kampanja vključno s tem danes nekako najbolj omazana do zdaj v zgodovini samostojne države. Je tudi ta knjiga del tega, te omazane kampanje, kot je dejal gospod Janša? Mislim, to je iskanje resnice. Če ga je kaj v plačah, naj stopi pred javnostjo in naj te stvari razloži, da to ni res, kaj to noč piše. In naj enkrat ljudem pove, kam je zginil ta denar, gotovina, še enkrat ponovno gotovina od trgovanja z orožjem. Če pa je, po mojem mnenju, kaj umazana kampanja, govorim s polno odgovornostjo, je pa to 750 000 tednikov, ki vsak dan zasipavajo z gospodinstva z zelo, zelo umazano resnico oziroma polresnico oziroma z lažmi, nekaterimi. In kdor lahko tako kampanjo financira, če pogledate, 750 000 izvodov je, en izvod zagotovo, ker je treba tu še poštnino računati, da je dostavljeno strankam, stane približno 2 evra in zdaj 750 000 krat 2 evra, ste že tam blizu 1,5 milijona evrov. Do tira stranka si lahko privošči vsak teden za volilno kampanjo vloziti 1,5 milijona evra. In če je kaj umazana kampanja, je to. Tukaj se gre pa na, seveda na soočanje argumentov in seveda ena stran pravi, da se mora to razčistiti, druga stran pa pri tem seveda trdi, da so to samo stvari, ki so zaradi, torej ustvarjene umetno zaradi volilne kampanje. Samo še tole vprašanje, a je možno po vašem, da gre del teh provizij v narekovajih podkupnin s posla s Patrijem tudi za financiranje brezplačnikov? Jaz, torej javnost opazuje, ne samo jaz, da imajo nekatere stranke iz leta v leto o razkošne volilne kampanje z izleti, z dobivanjem več tisoč ljudi na enem mestu, kar ogromno stanje, po drugi strani se pa lahko samo ena stranka privošči, da ima
poleg svojega, torej da ima svoje strankarsko glasilo, pod narekovaje rečeno, v kateri seveda pač obravnava stvari skozi politično opcijo. Samo ena stranka je to. In nekatere stranke so tudi, kar se prostoru tiče, reve, vegetirajo, ta druge pa živijo v najbolj razkošnih stvarih. Tako da se mislim, da se da seveda mogoče ne s tem denarjem za orožja, ampak s kakšnimi drugimi prijemi priti do denarja za stranko, ki pa seveda potem, če ne bo denar dan, nič ni zastojen, lahko vodijo potem v korupciju in klientelizem. Najlepša hvala. Prosim.